kaj so tisti temelji tudi krščanske molitve, meditacije. Eno, kar se mi zdi, je zelo pomembno, ne, da je Jezus, ko je izbral svoje apostole, jih je izbral zato, da bi bili z njim. Se pravi, on jih je poklical, niso se sami poklicali. On je želel, da bi bili z njim. Ne? In je to tisto temeljno. Biti z njim kot učenec. Ne? To želi. In zato, da bi nas potem tudi poslal, da bi govorili o tem, kako je biti z njim in kaj to prinaša naše življenje. In prav tako tudi, ko govori v govoru na gori, v katerem piše Matej evangelij, pravi o molitvi, kadar molite, pojdite sami zase in tam bodite z očetom. Pravi, da je potrebno vstopiti v skrito kamrico, tudi v samoto, tudi se omakniti in biti sami za njim. In dopustiti njemu, da je z nami, tam. Krati pa tudi na drugem mestu reče, ker sta dva ali trije zbrani moje imenu, tam sem jaz gotovo z vami. Kajti, kjer je ljubezen, tam dopuščamo, da je z nami on, ki je ljubezen. Kjer je sovraštvo, ga izženemo. Pa tudi, če skupaj molimo, mu ne damo prostora, da bi lahko bil nas in med nami. Zato je tudi v začetku svete maše vedno kesanje, da bi se odpovedali vsemu tistemu, kar nas ločuje tudi od drugih. Da nismo združeni v ljubezni, sprejemanju, bratstvu. Kajti s tem ne dovolimo njemu, da bi lahko deloval nas in med nami. In eno, kar moramo vedno kot kristjani imeti pred očmi, je to, kot pravi, ne, prav, kar se danes spominjamo tudi na njegov nebohod, da on odhaja, pa vendar je z nami. Ne. Ni več z nami na telesen način, kot je postal človek, je 30 let živel v skritosti, kar tako, in delal čisto običajne stvari za preživetje, kakor običajno največ ljudi dela, da lahko preživi. In nihče o tem ne piše, in nihče o tem ne govori. Ne? Tako je on živel življenje, 30 let. In potem 3 leta oznanjal in dosegal višek v tem, da smo ga izključili, zavrnili, pribili na križ, to da on ostaja z nami, odpuščajoči ljubezni in želi biti z nami. Kajti največja želja Boga je biti z nami. Zato nam ni treba kristjanom prositi, o Bog, pridi, bodi z mano. On je z mano. Vprašanje je samo, kje sem jaz? Ali sem jaz z njim? In že kako sem z njim, večkrat že to, kako naredimo znamenje križa, povem. Ne? A se sploh zavedam, kaj pravzaprav delam in izpovedujem s tem, ko se samo pokrižam. In če že to kar tako naredim, ne, je potem tudi na molitve kar tako, kot večkrat govorimo drug drugemu in tak naprej vemo, da drugi ne posluša večkrat, ne, kako tudi mi večkrat ne poslušamo, ne, smo v svojih mislih, v svojih skrbeh. Tako včasih jaz se sploh ne zavedamo, ne, da nas on pa res posluša in da želi, da bi tudi mi ga res poslušali. In v tej zavesti, ne, tudi apostol Pavel, ko smo brali včeraj, da v njem živimo, se gibljamo in smo.
da nam on vsak trenutek daje življenje, daje dih življenja. On je tukaj, mi smo v njem, živimo v njem. Nekateri dajejo prispodobo, da smo v Bogu na podoben način, ko smo bili najprej v maternici svoje matere. Ne? Ker smo bili spočeti in potem smo se razvijali, kot pravi se mi 133, nas je Bog oblikoval, ne? Nam dajal po materi vse, kar smo potrebovali, in ko je prišel čas, 9 mesecev, prej ali tako, čas je tudi prej, smo bili poslani ven, smo hoteli ali ne, ne? Nihče nas ni vprašal. Ne? In tudi mati nas ni mogla zadržati noter, ne? Je mogla spustiti, da lahko tudi sama živela. In krati dala možnost, da smo mi zaživeli zopet naprej življenje in smo vstopljeno večjo maternico, ne? Ta svet, ker tudi imamo vse. Nam dana je svetloba, nam je dana toplota, sonce nam je dano, ne? Nam je dana voda, dež, nam je dano možnost hrane, ki ga se daje preko zemlje in vsega tega, nam je dan zrak in vse. Ne? Pravi, vse nam je dano, zdaj pa je samo vprašanje, kako sodelujemo to, ali vidimo, se zavedamo, kaj vse to pomeni, se zavedamo te obdarovanosti, kako živimo od tega, kar nam je dano, prebujamo v sebi zavest te obdarovanosti in hvaležnost za vse to. Ali pa živimo kakor, da je vse odvisno od nas in da nam čist nič ni zastojen dano, da si moramo čisto vse zaslužiti, da je življenje kruto, da ta solzna dolina res grozna v tem svetu in vidimo samo tisto, kar ni, nič pa tistega, kar je. In samo razloge, da bi lahko bili žalostni, da bi lahko jamrali, ne pa, da bi se lahko veselili in radovali življenja. In tukaj je tisto temeljno vprašanje tudi za nas, kristjane, ali dopustimo mi Bogu, da je lahko z nami? Ali mu dopustimo, da je lahko naš prijatelj? On nas je izvolil. Ne? On je želel, da smo, da živimo. On je želel, da smo njegovi otroci, njegova podoba. Ampak jaz sem svoboden. Ne? In tej svobodi, ki mi jo pušča in ki mi jo on dal, in ki želi, da jo imam in me tudi dela podobnega njemu, ki je tudi svoboden, je vprašanje, ali dopustim, ne, da je on lahko z mano. In da lahko uresničuje v meni svoje odrešensko poslanstvo in to uresničuje v meni in pomeni svojo darujočo se ljubezen, svoje prijateljstvo, ki ga želi pomeni pokazati drugim ob meni. In to je naše poslanstvo. To je graditev Božjega kraljestva. To je tisto, da se uresničuje blagi med nami. Blago žalostni. Je seveda je blago žalostnemu, če ima ob sebi človeka, ki ga ne pusti samega, ne? Ki ga tolaži. In da ga Bog po njem tolaži tudi. Ne? Blago lačnemu. Je seveda, ker ima ob sebi brata, sestro, ki bo naredil tudi, da bo lahko prišel do tistega, kar potrebuje, ko ne bo mogel sam, blago bolni in tako naprej. Ne? Če smo bratje, če smo drug drugemu tisto, kar je Bog za nas, potem se blagi, se Božje kraljestvo začenja uresničevati na tem svetu. In za tega je Jezus prišel in pokazal, kako Božje kraljestvo je med nami. Zato pravi Terezija, velika moliti ni tem, da bi veliko govorili, ne? Temveč, da bi mnogo ljubili. Boga, ki ga ne vidimo, pa najbolj vidno ljubimo, daj.
ko pokažemo ljubezen do brata in sester, ko pokažemo dobroto, usmiljenje, potrpežljivost, ko udejanjamo tisto ljubezen, katero je vse uspel, je naredil apostol Pavel v himni ljubezni, ne? Ljubezen je potrpežljiva, dobrotljiva in tako naprej, v svojem življenju. In s tem najbolj molimo in slavimo Boga in mu pokažemo ljubezen. In kaj to pomeni za našo molitev? In tudi krščanska meditacija. Ko slišimo meditacijo, ne, večkrat pomislimo bolj na vzhodnjaške metode, ki so bolj v tem, da se umirimo, ne, da se zberemo. Ampak v krščanski tradiciji je bila meditacija vedno povezana tudi z lekcijo divina, ne? To je molitveno branje Božje besede, ki je nekje prišla med nas preko menihov, še najbolj potem polnosti kartuzijanov tudi, to se pravi benediktinske smeri, ki se potem razvija v različne smeri in je to, da je najprej poslušanje, branje Božje besede, potem pa je premišljavanje te Božje besede, ne? Da bi jo globje doumeli. Zato lahko rečemo, da je krščanska meditacija prvesti to, da smo v molku, to pomeni, da ne govorimo mi, ne? Ne v mislih, ne ustno tako, ampak da smo v molku in zbranosti osredotočeni na to, na trojedinega Boga v tej poslušajoči drži, v tistem, kar naroča Izraelu, poslušaj Izrael. Ne? In da smo po tej zbranosti, molku, poslušanju vedno bliže mi njemu. On je že tukaj, ampak jaz mu postajam navzoč in mu dovolim, da je navzoč njemu, ki je z nami. Po svetem pismu, ne, besedi izkustva od Abrahama naprej, Boga, kako je on z nami, z ljudmi, ki jih je poklical, izvolil, se jim razodel. Tudi Abraham ni iskal ga, ampak se mu, ga je Bog poiskal. Tudi mi ga nismo iskali, ampak so nas starši prinesli v krstu. Tudi nam je bilo to dano. Ne? Vprašanje je pa potem, ali zdaj sami damo prostor, da se nam pa lahko razodene. Drugo, da je z nami povsem, ne, kar je. Kajti verujemo, da je on stvarnik. Tisti, ki je vse ustvaril, ki vse obstaja zaradi njega. Se pravi, da je vse njegova umetnina. In umetnika srečamo, ko gledamo umetnino. Ne? In ko mi gledamo stvarstvo, ko mi gledamo tudi sebe, svoje telo, ki je tudi del stvarstva in je njegovo delo, ne? In gledamo, zremo tudi svoje psihološke sposobnosti, vse to je pravzaprav nekaj, kar nam razodeva, razkriva njegovo delo, ki je tudi zdaj navzoče, ker nam on omogoča, da smo, da obstajamo. Kot pravi tam v 17. poglavju v Areopagu apostol Pavel, kot smo včeraj brali, da daje on življenje, da daje on dih. V njem živimo, se gibljamo in smo. In po tej meditaciji, tej osredotočenosti, tem, da smo z njo in pustimo, da se nam razodene, razkriva preko vsega tega, ne, zorimo mi v veri, upanji, ljubezni in se učimo gledati na vse na Jezusov način, ne, kakor je zapisano v Evangeliju. A kot apostol Pavel pravi, da naš način razmišljanja postaje podoben Jezusovom načinu, ne? Naše čutenje, doživljanje njegovemu, naše odločanje njegovemu, naše presojanje, razločevanje njegovemu. In to je temeljno, ne? Da dopustimo,
da zaživi Kristus, zaživi v svojem duhu po nas, po vsem našem telesu, vseh naših odnosih. In molitev je prava, ko pravzaprav dopuščamo Bogu, da lahko to nastane, da nas lahko tako preoblikuje. Se pravi, da je to potem meditacija in ta naša molitev ni toliko v tem, kar je največkrat. Ne? Če bi mi, kristjani, izključili iz svojih molitev prošen, kaj bi še ostalo? To je bila zanimiva raziskava. Ne? Kaj bi ostalo, če bi prošnje dali ven? Ne? In tukaj je tisto nekako dopustiti tudi v naši molitvi, da smo vedno bolj prijatelji z Bogom, oziroma da mu dopuščamo, da je on lahko naš prijatelj in nam razodene to svoje prijateljstvo. Ne? Kako mu dopustiti, kaj se Bog dela za nas? Kako prijateljski je do nas? Ne? Meni se zdi, da mnogi krščanstvo zapuščajo zakaj. Ker ga vidijo predvsem kot obremenitev. Ne? Ker ga vidijo predvsem samo kot zahtevo. Kot samo neko dolžnost. Ne vidijo pa kot nekaj, kar nam odpira oči, da vidimo, kako smo obdarovani. Ne? Kako smo ljubljeni, kako smo prijateljski odnos. Zaupni odnos ima naš Bog Oče po Jezusu Kristusu s Svetim Duhom za nami. Pravi, da ni to breme, ampak da je to resnici obdaritev. Ampak tako kot včasih doživljamo sonce kot breme, ne, ker nikoli ni prav. Če si je, ni prav, če ne si je, ni prav. Ne. Kaj ti težko se prilagodi temu, kar nam paše, ne? Ampak on si je vedno. Pa nam paše, ne paše. In smo mi svobodni. Sprejmemo to ali ne. In Boga, očeta, Jezus predstavlja kot sonce. Ne? Pravi tam v 5. poglavju, zadnje paragraf, ne, pravi o ljubezni do sovražnikov in pravi, da naj bomo podobni očetu. Kako? Ki daje svojemu soncu, da sije nad dobrimi in slabimi, da pada dež nad poštenimi in krivičnimi. Nikoga ne izključuje. In pravi, bodite tako popolni, kakor je popoln naš oče. Nikoga ne izključuje. Ampak sonca sem deležen lahko toliko, kako mu dopustim. Koliko se odprem, koliko grem na njega in tako naprej. In lahko uživam, koliko znam se veseliti sonca. In videti, kaj prinaša sonce. In svetloba, in toplota njegova, in vse. In voda, in tako. Ampak Slovenci pravimo, voda še za šup ni dobra, ne? In tako tudi večkrat Boga še za šuh ni dobro. Ne? Se ne zavedamo, kako pravzaprav je nekaj temeljnega, kar omogoča, da živimo, ampak mi smo včasih tako slepi, da tisto temeljno. Ne? Ampak Bog je tisti, ki se kar daje in vse omogoča in čaka, da bi ozavestil to, in se začel veseliti življenja, veseliti tega, kako pravzaprav sem ljubljen, pa se tega zavedam ali pa ne, pa sem hvaležen ali pa ne. In molitev, ne, lahko rečemo, da tudi prijateljski odnos, ko ste govorili celo leto o prijateljstvu na različne načine, ja, je kot tisti prijateljski odnos. Kaj ti lahko rečemo, da lahko primerjamo, kot je Jezus sam tudi rekel, jaz sem vas izvolil za prijatelje, ne? Kako? Delim z vami vse,
kar mi je oče dal. Vse, kar je moje, je tudi vaše. In vse sem vam povedal, nič vam nisem zadržal. Se pravi, popolna zaupnost je med prijatelji. In tako želi biti tudi Jezus zaupen z nami. In deliti nesebično ljubezen očeta z nami. Noče, da bi samo on bil edini, ki je edini sin, samo on deležen vse te neskončne očetove ljubezni. Ne, želijo deliti z nami vsemi. Pa če to sprejmemo ali ne, ga pribijemo na križ ali ne, to on želi, to je njegova srčna želja. In si poglejmo, kateri so ključni vidiki tudi molitve oziroma tega prijateljstva ali lahko rečemo tudi prijateljevanja z Bogom. Prvo, kar je za prijateljstvo pomembno, je, da se zavedamo, da prijateljstvo naše človeško cveti, če s svojim prijateljem preživljamo čas. Še tako dobra prijateljstva prenehajo, ne? Tudi prijateljstva zakonskega življenja, ne? Če si ne vzameta čas drug za drugega. In zopet je tukaj. Bogu ni škoda časa biti z nami. Ne? Kako njemu ni škoda biti z nami, tudi če se ga zavedamo, da je z nami, ne, pokaže najbolj to, da je Jezus postal človek in je 30 let živel kot pravi Bog in pravi človek na zemlji, pa se tega nihče ni zavedal. Ne? Razen devica Marija, kakor je pač zmogla, Jožef in vse to in nekateri, ki so ga prepoznali takrat, ne, kot piše za starček Simeon, Elizabeta, pastiri, ki so takrat, vprašanje pa, če niso pa hitro pozabili zopet na tisto, kar so videli, kako mi večkrat pozabimo na dobre stvari. Ne? Ampak on je živel kot človek in mu ni bilo za manj žive tako neopazno z nami, ljudmi. Zanimivo, 30 let. Nič opozarjati nase, nič, jaz sem, ne? Slavite me, jaz sem vaša rešitev in tako naprej. On, ko sonce ga opazimo, ne? Ga celo šimfamo lahko, ampak on je za nami in za nas in izgoreva za nas in nam daje, da lahko živimo. In gorje, če sonce neha delati to, za kar je ustvarjeno, ne? No in daj cveti naš odnos s trojedinim Bogom. Tudi tako, da smo mi z njim. Ne? Najbolj znano je to nekako pravi takrat v Getsemani, ne, ko apostoli zaspijo, pa pravi, še eno uro ne morete biti z mano. Ne? Ja, da bi res bili z njim in da bi se zavedali. Ne? Eni pravijo, a si sposoben dati eno stotinko dneva Bogu, da bi sam bil za njega, ne? Da se nekje skušaš biti z njim. Veste, koliko je ena stotinka dneva? 15 minut. Pravi, a sem pripravljen vse 15 minut se ustaviti in preprosto deliti ta čas z njim, ne? Ali pa nekateri pravijo, veliki tudi duhovni učitelji, da damo zlate pol ure, se pravi 2 stotinki, 2%, ne? Dneva za. Ne? Ja, pa včasih kar težko. Oziroma je tudi preprosto, če znamo in zmoremo odkriti, kaj pa zapravo je tudi bistveno za molitev. Ne? Če to biti za njim in dopustiti, ja, da nam on postane vir življenja, tudi počitka. In zato tudi apostol Pavel pravi, ne, zmiraj se veselite, ne, v pismu Tesaločanom. Potem pravi,
V vsem se neprenehoma molite in vsem se zahvaljujte, kajti to je Božja volja v Kristusu Jezusu glede vas. Ne? Večkrat se sprašujemo, kaj je Božja volja. Ne? Kaj Bog želi? Je preprosto to, če gremo tukaj, ne, da se znamo zahvaljevati, oziroma da sprejmemo vse, kar se zgodi, kot del življenja in skozi kar želi se Bog srečati z nami in skozi kar želi, da bi mi živeli enozupno ljubezen do njega, da bi verjeli, da je naš oče, da bi verjeli, da nas ljubi in da tudi še taka strašna stvar, ki se zgodi, ni tako strašna, da ne bi lahko postala tudi vir še globje povezanosti zaupanja vanj in da se razodene njegova ljubezen, njegovo odpuščanje, njegovo usmirjenje. In karkoli se zgodi, tudi ta strašna vojna v Ukrajini kot taki, je tisto, kar je in ne moramo moliti, da bi zmogli tisti kristjani tam ostati v ljubezni, ostati v Božjem odpuščanju. Tudi ko se borijo, tudi ko se borijo za svoje življenje, da ne bi povzročali več nasilja, kakor je temeljno, da obranijo svoje življenje in tudi svojo samostojnost in tako naprej. Ne, ne več, kajti sovraštvo hitro gre, da jaz postajam podoben, ali še hujši tisti, ki mi naredi zlo. Ne? Da si vzamem v roke svoje pravice kot žrtev in sem na koncu še lahko hujši zločinec kot tisti, ki je meni hotel narediti zlo. In če zmolimo, in tukaj ta molitev je molitev zahvaljevanja, molitev veselje, molitev zaupanja, da smo v njegovih rokah, da nas on ne zapušča. Tudi ko mi čutimo kot Jezus Kristus na križu, moj Bog, zakaj si me zapustil? Tudi ko mi nekje mislimo, da je vsega konec, da sem čisto sam, da sem preklet, da zmoremo takrat skupaj z Jezusom reči, oče, tvoje roke se izročam. Oče, želim, da ti zaživiš po meni in resničiš svoje ljubezen, svoje odpuščanje. Drugo, kar je za prijateljstvo tudi pomembno, je, da se medsebojno spoznavamo. Ne moramo biti prijatelji, če se ne poznamo. Ne? In prav to je ena najprijetnejših značilnosti, počasi tudi ne tako enostavnih, to odkrivanje prijateljevega življenja. Kdo je ta, kaj misli, kaj razmišlja, kaj nosi v sebi, kaj so njegove lastnosti in tako naprej. Ne? Kakšna je njegova zgodba življenja, kaj je tisto, kar prinaša v sebi in daje v ta odnos. In tako je tudi podobno z odnosom do trojedinega Boga. Ne? Ali je v nas želja, da bi čim več zvedeli o njem? Ali je v nas želja, da bi ga čim bolj spoznali, da bi ga odkrili, da bi odkrili, kdo pravzaprav je on, da bi odkrili njegov odnos do mene, da bi odkrili vse tisto, kar nosi v sebi, da bi odkrili njegov pogled, njegovo razmišljanje, njegove sodbe, njegovo odločitve, dejanja in tako naprej. In to zopet ne moremo drugače, kakor da gremo v izkustvo, ne? O Bogu, ki ga imajo drugi ljudje in ki ga imamo tudi mi sami, pa ga se ga večkrat ne zavedamo. Kako nam Bog spregovori na različne načine in se nam približa in nam želi razodeti to svojo ljubezen. Že to, kar je Jezus sam, ne, se pravi tudi to, ne, ali gremo v
v to izkustvo Jezusa, ne, kako je on razlagal v svojem očitu. Mi se učimo na pamet, beremo to notane. Jaz sem prebral ta odlomek o ljubezni do sovražnikov neštetokrat, pa sem pridigal, sem že zdaj 33. leto, bom duhovnik. Ne. In je nekaj vedno bilo na poti ta Božja popolnost. Ne. Bodite popolni, kakor je popoln nebeški oče. In je nekje ta čisto človeško pojmovanje popolnosti, se pravi, kaj je popolnost, da ni nobene napake, da ni nobene slabosti, da je čista perfektnost in tako naprej. Ne? Kaj je popolno? Ne? Se pravi, brez vsake sence. Ne? Dočin pri Luku govori, bodite usmiljeni, kakor je usmiljene beški oče. In komaj pred dvema letoma, ne, mi je bila dana milost, ko sem se ustal v tem bloku, pustil, da nisem že kar naprej vedel, kaj pove, ne? Da sem nekrat razkrilo, pa neverjetno. Ne? On pravi, oče daje svojemu soncu, da sije nad sebi. Oče daje dežju, da pada nad sem. Bodite tudi vi tako popolni. In da ta popolnost pravzaprav v tem, da noben ga ne izključi, dodajo vsem tisto, kar potrebujejo, pa so tega se zavedali ali ne, ali celo so pravični, ali krivični, si zaslužijo ali ne. Ne, noben ga ne izključi. Ne. In to je neverjetno. Ne. To je popolnost. Sem rabil cel študij teologije, sem rabil doktorat in tako naprej in nisem tega zakapiral. Pravi, koliko se je mogel z menoj Bog matrati in biti potrpežil, da bi določeno stvar uvidel, ne? In to je Božja ljubezen, to je potrpljenje. In se se jezil na neke besede, ne? Ker jih pravzaprav nisem dopustil, da bi se me razodele. Ne? Da bi mi razkril po svojem duhu, kaj pravzaprav želi s tem povedati. Ne? In kako je on znal opazovati naravo, opazovati življenje in skozi to videti, kako se razodeva za vsem tem oče, njegovo kraljestvo ljubezni, pravičnosti, miru, ta njegova dobrota. Zato je brez veze, da se učimo tudi prilike in vse to na pamet, če ne vstopimo v logiko, preko katere je on, Jezus, prišel, da je to razlagal. Ne? Obšenične zrno in vse to. Ja, tudi tukaj, ne, da vidimo, ne, kako, ali pa, kako oče skrbi za lilije in vse to. Ja. Če se mi ne gremo v to, da bi odkrili, kako pa oče zame skrbi, ne samo za lilije, kako se njegova zastonska ljubezen kaže meni, mojem življenju, potem je vse za manj. Ne. Če sem skozi zaprt v cerkvi, v stavbi, da bom nikoli začutil lepoto sonca, ki ga je Jezus dal za znamenje in tisto, preko katerega se tako konkretno razodeva vsakdanja očetova ljubezen, dobrota, ki ne izključuje nobenega. Ne morem. Ker se zafiksiram v nekaj, kar pravzaprav je samo nekaj od vsega tega, kako se želi razodeti Bog preko čisto vsakdanjega življenja. In mi pomaga potem globje razumeti tudi Evharistijo, razumeti tudi vso arhitekturo, s katero želimo pokazati na to, kakšen je naš Bog in njegovo bližino. In ali gremo v to razbiranje tega, ne? Ali gremo v to logiko spoznavanja, da se nam lahko odkrije in razkrije. Ne? In razkrije tudi to, ko jemo. Ne? Ko jem, se razodeva Božja ljubezen do mene in skrb. Daj od nas, koliko jaz moram se včasih vstaviti, ok, zavesti, druge očiš in tako naprej. Ja, o zavesti vstavi se, kako zdaj hrana umira zame. Če hrana ne bi zdaj umrla zame, se prepustila, stopila v moje telo, se prepustila vse tej preobrazbi in postati na koncu blato, to,
bi jaz ne mogel živeti. In ali sem sposoben za vsem tem videti Božjo ljubezen Kristusa, ki se daje svoje življenje za me, da bi lahko jaz živel. Če se omejim samo na to in gledam Evharistijo samo na zunaj in tako naprej, potem nikoga ne bom videl. Če pa vidim širše v tej širini Božje ljubezni, ki je vtisnjena vse, kar je in omogoča vsemu, da živi, potem pa vidim, da pravzaprav se ta maša dogaja vsem, da se to darovanje vsem ponazočuje v polnosti v zakramentu, drugače pa vsakdanjem življenju. No in tukaj gremo, ali gremo v to spoznavanje, odkrivanje te Božje ljubezni. To je tisto temeljno vprašanje. Ne? In tukaj v tem medsebojnem spoznavanju je tudi vprašanje, ali dovolimo Bogu, da nas tudi On pozna. Kot je nujno v vsakem prijateljskem odnosu. Ni dovolj, da samo jaz poznavam drugega, ampak tudi jaz sem poklican, da mu razodevam sebe. Gotovo pa še rečemo, vse Bog vse ve. Ne? In kaj bom jaz zdaj njemu govoril? Ne? Ja, ampak Bog me je pustil svobodnega. In lahko vstopi samo tisto, kar mu jaz dovolim. In dovolim mu, da lahko vstopi v moje misli, moje izkustva, moje doživetja, ko mu o tem povem. Ko mu rečem, glej, to čutim, to doživljam, to v sebi nosim in tako naprej. Kajti mi ljudje resnici odpremo sebe drug drugemu, ko spregovorimo o tem, kar nosimo v sebi. Koliko manj bi bilo prepirov v zakonu, ne, med zakonci, če ne bi naprej mislil, če me ima dovolj rad, potem on ve, kaj jaz mislim, kaj doživljam, kaj jaz rabim in tako naprej. Ne. Ko zakonec drugemu pove, mu da dovoljenje, da lahko ve tisto, kar on želi, da si nekaj po svoje nekaj razlaga, ne, mu da tudi nekje spodbudo, da spreme to, kar on čuti, doživlja, ne? In mu da prosto, da mu lahko pokaže ljubezen, razumevanje, odpuščanje. In tako tudi Bogu, ko delimo z njim, tako kot psalmist in tako naprej, svojo jezo, stisko, strah, nevoljo in tako, potem lahko v to noter vstopi on in nam tudi spregovori. Odgovori na vse tisto, kar doživljamo. Ampak mi večkrat nas je sram, da bi o tem sploh spregovorili. Ne? Pa se zdi brez veze škoda. Ne? Zato tudi, kot je med nami, ne? In je zanimivo, ne? Da je med zakonci zelo malo delitve najglobjih občuti in doživljanja. Sem presenečen, ko je en magistersko nalogo delal tukaj na teološki fakulteti in raziskoval, kakšna je razlika med zakonci v odnosu, koliko so si intimni v tem delitvi najglobjih občuti in misli, čuten in tako naprej, zakonci, ki so redno, mesečno v zakonskih skupinah, ali pa tisti, ki niso. In ni skoraj nobene razlike. Niti za 1%. To je grozo. Je razlika v tem, da se bolj zavedajo, kako pomembno je in kako je dragoceno, da so poročeni, kako je potrebno drug za drugega si vzeti čas, kako drug drugemu pomagati in biti prijateljski in tako naprej. Ampak da bi pa globino delili, pa nimajo poguma. E pa se mi zdi, da je brez veze, ali pa v resnici večkrat nezmožnost. Ne? V resnici nismo naučeni, nimamo besed,
smo nepismeni deliti svoje občutja. In potem še skušnjavec, ki pravi, ja, kaj bom to govoril, ne? Pa sram, ja, pa kaj si bo zdaj mislil, da meni te stvari prihajajo in dohajajo in tako naprej. Ne? In tako zapiramo drug drugega zakonci, prijatelji tudi, in se zapiramo tudi pred Bogom. Ne? Da bi lahko vstopal v to noto in nam razodel, ja, želim biti v tvoji štali, želim vstopiti v to noto in prinesti novo življenje v to noto. Ne? Te odrešiti. In to pomeni, ne, da smo pripravljeni govoriti o svojem življenju, deliti tudi svoje misli, občutja, razkrivati se. In preprosto tudi tako, da si predstavljamo lahko, da je Oče tukaj pred nami. Ne. Kar niti ni izmišljotina, On je z nami. On je v globini našega srca, je v globini nas. Če ne živ, pa mrtev, kot na veliko soboto Jezus Kristus. Ne. In večkrat je žal bolj v grobu, kakor pa v njegovi stajenski moči. Ne. Ker mu ne dopustimo, ne, da bi lahko res bil živ in dejaven nas. Da bi lahko nam bil prijatelj, da bi lahko nosil naša bremena, bil z nami v vsem tem. Kajti mi večkrat bolj molimo, da bi bili odrešeni stisk in bremen. Ne? Je zanimivo, ne, da nekaj mnogi svetniki, ne, tudi puščavski očetje, da niso prosili Jezusa Kristusa naj jih osvobodi skušnjav, ne? Ali pa da naj jih osvobodi raznih preizkušenj. Ne. Prosili so ga, daj nam moč, da bomo vztrajali s teboj v vsem tem. Ne? Da bomo zaupali v to, da skupaj s teboj bomo zmogli ostati zvesti očetu, biti sinovi ščire. Ne? Kajti videli so, da je to pravzaprav možnost, da se uresniči to, kar smo, Božji sinovi in ščire. Ne? In da se skozi to pravzaprav utrjujemo in postajamo bolj lahko ljubeči, usmiljeni, odpuščajoči. In ja, ko beremo psalme, ne, danes, ko je bilo tudi, da ploskamo, oni, ne, ploskamo Gospodu, ne verjamem, da je 1% tisti, ki so molili ta psalm, danes vsaj enkrat zaploskal Bogu. Molili pa smo, ne. Mislim, to je naša molitev, ki pravzaprav ni to, da bi se učili tega, vriskajmo, zavriskajmo, piše, ne, vriskajmo Gospodu. Kdo je zavriskal, ne? Pa zapojemo včasih bolj žalostno, kakor pa vriskajoče in tako naprej. Ne, nekaj molimo, ki je čist izven našega konteksta resničnega odnosa in življenja. Ampak gorječe ne bomo to lepo monotono molili, pa tako, kot je treba in vse to. Pravi, da se ne učimo ob teh psalmistih moliti, ne, ampak samo nekaj ponavljamo, da ponavljamo. Ko kar pravim časih za hec, ne, da Bog naroča Izrael naj posluša. Ne. Mi pa začnemo našo molitev, Gospod, odpri nam ustnice, da te bomo slavili, ne, poslušaj našo molitev. Mi kot cerkev pravimo, ti nas poslušaj, ne, on pa vedno govori, vi poslušajte, ne. ti poslušaj, ne. In se tako prepiramo, ne. Kdo bo koga poslušal? Tukaj, kar je pomembno tudi prijateljstvo, je globinsko poslušanje. Ne? Da tukaj tisto, kar je, da slišimo to govorico tudi Boga, ne? Kako se nas dotika, kako je z nami v globini. To pa je, če prisluhnemo tudi našim čutom, občutjem, ne? Tudi tem v tolažbi, poslušanje sem preskočil. Kako je pomembno prav to poslušanje, ne? V prijateljstvu. Ne?
Težko si je predstavljati, ne, da bi mi bili dobri prijatelji od drugega, če bi samo mi kar govorili. Ne? Ali pa če tudi drugi samo govori. In je zanimivo potem naše pogovore opazovati, tudi sebe včasih. Ne? Ko mi en nekdo govori, kje sem jaz? Ne? Ali ga jaz zdaj res poslušam in skušam čim bolj slišati, kaj mi govori, ali pa sem jaz v razmišljanju, kaj bom jaz odgovoril, kaj ga bom vprašal, kako bom jaz to nadaljeval, kako bom to stvari peljal naprej in tako naprej. Ne? Kje sem? Sem resnici pri sebi, ne pri njem. Ne verjamem, da je zdaj najpomembnejše, da ga slišam, da ni važno, kaj bom jaz zdaj pol rekel. Ne? Ampak je bolj važno, da mu dam prostor, da je on v meni. In da je slišan, da je sprijet, da verjamem, da je zdaj najpomembnejše, da je on slišan. Da je ljubiti drugega pomeni sprejeti ga in sprejmem ga pa, ko ga slišim in mu dopustim, da sem jaz zdaj samo zanj. Ampak to je tako težko. Izstopiti sebe in biti za drugega. Ne biti v svojih monologih in samo peljati pogovor v tisto smer, ki mi paše. Ko na duhovnih vajah in tako naprej vadim tudi zakonce, ne, da naj poslušaj drugega tako, da eden govori 10 minut ali 20 minut, drugi pa samo tiho in nič ne govori, nič ne komentira. Ne. Potem eni rečejo, ja, to je pa kot bi steni govoril, ne. To je pa kot brez veze, to pa ni noben pogovor in tako naprej. Ne. Ampak nekateri pa nekaj spoznajo. In tudi potem rečejo tako. Mi dva se res veliko pogovarjava, ampak odkrila sva, da v resnici se pogovarjamo tako, da vsak izmed naju želi drugega speljati na temo, ki meni paše. Ne? Se pravi, tako postavljam vprašanja, tako komentarje, da stvari grejo, ki meni odgovarjajo. Ne? In ki se skladam z njim, ker mi odgovarjajo, ker me bogatijo in tako naprej. E, ko smo pa skušali res samo poslušati zdaj drugega, brez komentiranja, sem odkrivil, zdaj pravzaprav dopustim njemu, da to pove, kar on želi. Ne pa to, kar jaz želim slišati. Ja, ni mogoče drugega slišati, če ne umoknem in samo poslušam in skušam čim globje dojeti, in mu dam vprašanje samo to, da bi lahko še več tizga povedal, kar on želi. Ne pa, kar meni paše in kar bi jaz želel, da bi govoril. In podobno je tudi do Boga. Ne? Ali sem jaz lahko molku z njim in ga skušam dopustiti, da lahko razodene tisto, kar on želi razodeti, ali pa ga takoj peljem na svoj mlin. In želim, da bi v tistem ostal, kar že jaz vem. Ne? Tako sem ga jaz peljal ob tem odlomku ljubezen do sovražnikov in tako njegove popolnosti na svoj mlin, na to, kar sem pač prebral drugje in prej odkril, 30 let. Če rečem, da bo je zavestno, ali pa 36 let študiral svetopismo, ne? Se prej nisem ga niti kaj tako bral, kar vsak pravi katoličan, ne? Ki ne bere preveč svega pisma. Ne? No, ja, ali mu res prisluhnem, ne? Ali pa v resnici ostajam v svojem in samo iščem, da se potrdi tisto, kar jaz živim. In zato je pomeni ne prisluhniti Bogu, preprosto biti v molku za njim, ne? Biti samo ob njem, tudi ob Božji besedi, ob stvarstvu, ob telesu, ob vsem tem, kar je. Se vzeti 10 minut časa in samo ob tem biti. Da se kaj razodene. Če se kaj razodene, pa čuti ne, je najvažnejše je to, da sem z njim. To je, ne? Vse za prijateljstvo je najpomembnejše, da smo ob njem. Ne? In večkrat damo največkrat, ko smo ob njem in ga sprejmemo, takega kot je. Ne? Nehamo poučevati, pametovati in tako naprej. Ne? Lahko je tudi drugačen način, v tem smislu, da potem, ne, ko
delimo z njim vse tisto, kar nosimo v sebi, tudi žalost, stisko, razočaranje, jezo, tudi največ časi tudi sovraštvo do Boga, ne, čeprav si ga ne priznamo, ne, ker pač ni se zgodilo tako, kot smo molili, prosili in tako naprej, ker se zdi, da se samo sam gorje na nas dogaja, ne, se če zdi, ampak včasih je res, ne, včasih, ko ljudi posluša, ne, mu umre ena ljubljena oseba, čez dva meseca že drugi, pa tretja, pa četrto, pa bolezen, pa to, ne, in se zdi, kot da je se no samo gorje osulo, ne. Ja, kak bo človek zadovoljen, ne, kak bo rekel, o Bog, kako me ljubiš, kako si čudovit, ne, se mu zahvaljeval, ne. To je res potrebna globoka vera in globoka svoboda, kot pravi Ignaci, ne, do duhovnih vaj, da bi naj nekje prišli do te svobode, ne, da si ne želim biti bolj zdrav, kakor bolan, ne, bolj imeti uspeh, kakor neuspeh, bolj imeti nekje, imeti ob sebi prijatelje, kakor tudi, da nimam nobenih prijateljev. Tako zapravo, karkoli je, dobro, jaz vem, da me ti ljubiš in da dopuščaš tisto, kar je tudi zame dobro. Pri do take svobode, to pa je res, da si lahko potem res srečen. Ker v resnici več ne delaš teh primerjav, kaj je biti blagoslovljen, kaj je biti ljubljen in tako naprej, ampak veš, ljubljen sem. Jaz sem ljubljen. Pa karkoli je. To pravi, kot apostol Pavel pravi, ne, sem v revščini ali ne, imam vsega ali ne, jaz vem, da sem Gospodu in to mi je največ in tudi, če bom še živel ali ne, ali bom umrl ali ne, želim biti z njim in to je samo važno. Ne. In v take uječi potem on govori to, kar je napisal, veselite se vedno in tako naprej. Ne. In se zahvaljujte. Pismo Filipljanom, ne, tisto je prav, Tesaločanom je pravzaprav pismo, ki je prvo napisano med prvimi pismi. Tudi apostola Pavla, ne, Filipljanom pa, ki je bil potem, ki je tudi o tem veselju govori, je pa pravzaprav uječi, ko je bil v Rimu. No, se pravi, ko jaz vse to delim, potem utihnem, ne, omoknem in poslušam. Preprosto poslušam, kako pa zdaj on odgovarja na vse to, kar sem z njim delil, kar sem mu delil, ne, in kako pravzaprav slišimo, ne, Božji odgovor. Bolj ga čutimo, kot slišimo. Ne. Lahko pač razmišljamo, kaj si mislimo, lahko tudi, da bi Bog odgovoril, rekel, gledal, glede na to, kar poznamo tudi iz svega pisma. Ne. Se pravi, zato je pomembno tudi Božjo besedo, da jo prebiramo, ker potem nas duh spomni. Ne. In tukaj je tisto, da nam je dal duha, ki nas spomni na Jezusovo besedo, nas spomni na to, kar nas je učil. In tukaj je tisto, ne, ko jaz utihnem, omolknem, se lahko zgodi ta beseda, ki jo prebudi v meni, Sveti Duh, ki me spomni na njegovo obljubo, na njegovo besedo, ki me spomni takrat tudi največji stiski na to, da sem ljubljen, da mi da to lažbo, me lahko potolaži, mi lahko daje življenje, moč življenja, mi lahko razodene, da je on moj ščit, moja varnost, moja gotovost, moj počitek, moje vse, moje odpuščanje. Ampak to je tisto, da si ne jaz razmišljanje, pa si preprečujem, ampak v resnici, da se zgodi mi ta beseda, da se mi odprejo oči, da se zgodi notranji uvid, ne, kot beremo v Svetem pismu, se je zgodila beseda, ne, prorokom, se je zgodila. To je, ne, ko sem jaz molku, ko sem jaz v njem, da dopustim, da privre ta beseda sama in jo zaznam kot dar. Sem obdarovan. Ni sad mojega prepričevanja, ampak je sad, ki sem ga dobil. Je to, da me obsije ta Božja ljubezen, ne, si mi razodene. Zato je potrebno umolkniti. Zato je potrebno biti v molku.
Kaj ti v tem molku se rodi, se zgodi, pride na dan. In v največji temi zasije luč. In največja tema ni več temna, ampak postane svetla, kot pravi psalmist 139. psalm. Gotovo te odgovore tudi preverjamo, razločujemo na izkustvo, ki ga ima in ki ga poseduje svetopismo, v katerem nam razlaga, kaj je pravzaprav Božje izkustvo in krati tudi izkustvo drugih duhovnih učiteljev in tudi v duhovnem spremljanju, pogovoru z drugimi in tako naprej. Ne, da nas ta beseda tudi poveže z drugimi, da jo zmoremo izgovoriti, ne da se nekaj zapremo sami vasi. In zato je tukaj pomembno to globinsko poslušanje, da Bog govori nam in se razodeva skozi tudi to tolažbo, potrtost, skozi ta uvid, o katerem se videl to luč, ki je, da pridejo na površje tudi molitvi spomini, da se spomnim, kako je Bog že deloval v mojem življenju, kako se je že razodeval. Spomni se, kaj je Bog storil za me. In tukaj mi duh daje potem ta spomin. Potem tudi želja, kaj pravzaprav si želim, da sem pozoren tudi na telesna občutja, tudi to lažbe in toplote in vse to, kar večkrat lahko tudi doživljamo. Ampak tudi vsakodnevne dogodke, kako mi preko dogodkov govori in razodeva svojo bližino. Tudi preko srečanj z ljudmi, preko najbližjih in vse to. Kako pravzaprav on, da to ni samo po sebi umevno, da nič dobrega, kar sem deležen, ni samo po sebi umevno. Da zmore za vsem tem videti Božjo ljubezen. Kako je Jezus rekel, kako rečete, da ne poznate očeta? Kako lahko rečete, da niste videli očeta? Pa saj kdor vidi mene, vidi očeta. Tako lahko rekel, kako ne vidiš mene? Ja, če vidiš drugega kristjana, drugega človeka, vidiš mene, saj je on moja podoba. Kako nisem videl Kristusa? Ja, saj sem videl so kristjane. In vsakem izmed nas je Kristus živ, koliko mu dovolimo in dopustimo. In da se lahko razodene ta njegova ljubezen, njegovo prijateljstvo. Ampak to je tisto, da grem preko, da se naučim prepoznavati. Druga stvar, ki je tudi pomembna, je tudi spreminjanje, da gremo v to, da je pomembno tudi se zavedati, da v prijateljstvu je pravo prijateljstvo takšno prijateljstvo, ki dovoli drugemu, da se spreminja, da se lahko jaz spreminjam in se lahko tudi on spreminja. Se pravi, ni nekaj statičnega. In to je tisto, da pravzaprav nišče izmed nas ne more ostati vedno enak. Kajti vsak dan sem že en dan starejši. In vsak dan sem drugačen. In vsak dan, za vsakim dnevom nekaj novega nosim v sebi. Ali pa v žene in ženske, če so zdrave in imajo mesečni ciklus, se ne more biti niti dva dneva enaka. Ker potem ne bi bila zdrava. Pravi, ni zdaj kukav vrem. Ampak v resnici je to vanje opisano. In sprejeti žensko kot tako je sprejeti tudi v tem, kar ona nosi v sebi in doživlja. In ni zdaj nekaj kriva ona, ampak ja, pač je to vanje vloženo in je tudi en velik dar in blagoslov za vse človeštvo. Ampak problem je to, da ne zna je včasih ženske same tega sprejeti, kaj šele moški ob njih, možje ob njih in tako naprej. In videti, kako se skozi to razodeva Božja ljubezen, Božja dobrota, Božje presenečenje, Božje spreminjanje in tako naprej. Ustvarjalnost. In včasih je res žalostno, da mnogi verniki domnevajo, da bo njihov odnos s trojedinim Bogom ostal vedno enak.
kot je bil otroški veri in tako naprej. In če ni, to je pa nekaj narobe. Ja. Nič ni narobe. Ta odnos se spreminja, ne? In tudi podoba Boga se spreminja. In zato je tudi Jezus prišel, ne, da bi nam razvedel očeta. In zato nam je dal duha, da bi nam vedno globje razvedel očeta in tudi njega, da bi ga vedno globje doumeli, dojeli in tako naprej. Zato je vedno znova potrebno biti pozoren na to, kakšnega Boga tudi jaz doživam, kakšen Bog se mi razodeva, Jezusu Kristusu, kakšen oče se mi razkriva. Ne? Kajti, če nisem potem, je tukaj tisto, da sploh ne zaznavam, kdo je on pravzaprav do mene. Ne? Da sem nekje čisto tuj, kakor živimo en mimo drugega, ne? Kakor večkrat v odnosih, ne? Živimo en mimo drugega. Pa naenkrat, ja, kaj pa je, kako se pa zdaj to zgodilo? Ja, zakaj pa se naenkrat dva ločita? Ja. Zato, ker sta živela drug mimo drugega. Ne? In tako lahko tudi mi smo z Bogom, pa krati sploh nismo z njim, ne? Ker sploh ne zaznavamo njegove resnične podobe, resničnega pogleda in tega, kako on pristopa. Ne? In mu večkrat niti, da dopustimo, da bi se nam razodel in razkril, ne? Da bi nam lahko povedal o sebi. Ne? Kaj doživlja z nami, ob nas in tako naprej. In pustiti tudi Bogu, da nas preseneti, ne? Tudi to, ne? To je najtežje. Ne? Mi hočemo fiksirati Boga. Ne? Je zanč en rekel, ja pa kaj naprej govorite o Božji ljubezni? Pa ta ljubezen mi je že poln kufer. Ne? Bog je pravičen. Ne? Kaj zdaj Božja ljubezen in tako naprej? Ne? Ja, Jezus Kristus je rekel, jaz sem pot, resnica in življenje in resnica je v sredini in pomembna je ta resnica. Ja, ampak zdaj kaj do misli pod resnico? A zdaj pač, ko sem jaz enem bil žrtev, ne, ko se mi je zgodilo nekaj slabega, je zame resnica kaj, da bo on zdaj priznal, kaj je naredil, da bo obžaloval, da bo popravil, da bo lahko prišlo do sprave in tako naprej odpuščanje. Ne? Drugače ne more priditi. Ne? Težko je pa napisati tudi resnica. In kaj je resnica tudi za Jezusa? Resnica je to, da je Bog usmiljeni oče, da je Bog tisti, ki ga nogoga ne izključuje, da je Božje kraljestvo tukaj za nas, da je odpuščanje tisto temeljno, da je ne sodi in ne boš sojen. Vse to je resnica. Ne? Ampak kaj jaz rečem? Ja, resnica mora priditi na dan. Ja, je čisto, kar jaz, moja resnica in kar jaz hočem vedeti. Ne? Vprašanje pa, ali je to Bog želi in kakšna je njegova resnica. Ne? Do tega pa ni tako enostavno priditi. In tukaj, kar je pomembno tudi, da vstopimo v tišino ta molk. Ne, ne bojmo se tišine. Ne? Ne bojmo se molka. Ne? Ampak to je tisto najtežje. Ne? Ne moramo si privoščiti vedno tišine. Ne? Vedno pa si lahko privoščimo molk. Ne? Da umolknemo. Da nehamo govoriti. Ampak tako še lahko nehamo govoriti, ne? Z usti, ampak kako mokniti v sebi, da nismo v stalnih monologih in tako naprej. Ne? V zakonu večkrat gresta kakšni zakoni v mok, ne? Ampak samo zunanji, nota se pa vojna vihra dogaja, ne? In uničujoča vihra. Ne? Ampak tudi ta bi mogel stopiti v mok, da bi lahko prišla na dan Božja resnica. Ne? Božji pogled, Božje ljubezen. In zato je tisto ja, da umolknem in vstopim v ta molk poslušanja, sprejemanja, obdarovanosti, ker se lahko zgodi obdarovanost. Ne? Da tudi, ko gremo na sprehod, ne? Aj se pustimo, da se nam razodene Božja lepota, dobrota, preko tega, kar vidimo, čutimo, doživljamo, ne? Ali pa smo v svojih monologih, mislih, razmišljanjih. Ne? To je res, to je najtežje. Jaz sam se trudim vedno znova in stopam, pa me vedno nova nas, ampak v resnici je pa to vaja, kot je počasi
se zavedam in sem, ampak ko sem prihrani, ne, sam in tako naprej, a sem zdaj tukaj, da sem pustim, da sem s to hrano, s temi čuti, doživljanju ali pa vse svoje nekaj drugega razmišljanja. Ampak če nisem v tem molku, tem poslušanju, se mi ne more razodeti tisti, ki je za vsem tem in ki se mi želi približati. Razodeti ta Božja ljubezen. In zato nikoli ni izguba časa, ko smo molku, ne, kajti smo v Božji bližini, smo z Bogom. Ne. Kjerkoli smo, smo z Bogom. In če smo z njim, potem bo nekaj lahko Bog naredil nas. In se nekaj bo lahko premaknilo. Ne. Ko pa mi, kar sami govorimo, mu ne dopustimo, da je lahko on z nami in začne govoriti na svoj način, se razodevati. Ne. In tukaj ne se bati vstopati v to umetnost in učiti se te umetnosti molka, poslušanja, sprejemanja. Kajti le tako bomo lahko obdarovani. In da smo tudi stalno na poti, ne, da tudi naše molitveno življenje, to naše prijateljevanje z Bogom, je ena stalna pot. Da je, so različna obdobja. Kakor je vreme različno in tako naprej in da je to nekaj normalnega. In najpomembnejše je to, da ta odnos ohranjamo, ne, da dopuščamo Bogu, da je lahko z nami in da ga globje spoznavamo, ljubimo, odkrivamo in da nas tudi on lahko še globje spozna, še globje razodene svoje ljubezen, svoje prijateljstvo. Želim vam obilo blagoslova na tej poti, da bi zmogli biti z njim, da bi zmogli deliti z njim svoje življenje, da bi zmogli odkrivati to njegovo prijateljstvo, to njegovo očetovsko ljubezen, to željo biti z nami.